predstavljamo vam vozilo Audi A3 Sportback z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 110.193 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo ter zadnje z desno vzmetenje, brez poškodb in v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, zaščite podvozja prav tako v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb. Prednje desno vzmetenje ter komponente vzmetenja tudi brez poškodb. Zaščita motorja v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila z nekaj površinskih praskic, vendar je v odličnem stanju. Prednje levo platišče z rahlo površinsko drgnino, kljub temu v odličnem stanju, pneumatike letnik 2019. Ter 6,30 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče, prav tako z nekaj manjšimi praskicami, vendar v odličnem stanju, pneumatike letnik 2019, katere imajo 4,15 mm profila. Zadnji odbijač vozila je v odličnem stanju, zadnje desno platišče, prav tako nekaj manjših praskic, vendar v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2019, katere imajo 4,11 mm profila, desni prak vozila v odličnem stanju ter prednje desno platišče je z nekaj praskic, vendar v odličnem stanju, pneumatike so letnik 2019 in imajo 5,86 mm profila.